Tekmo smo šli zelo dobro, no, tako kot smo si želeli. Bili smo ambiciozni, par lepih akcij povedli. Potem pa je spet prišlo obdobje tekme, kjer smo nekako prežali na neke protinapade, ampak Aluminij si je kljub temu uspel priigrati eno ali dve priložnosti, kjer je pa Matjaž odlično odreagiral in nas zadržal v vodstvu, tako da kasneje v drugem polčasu smo uspeli nekaj od tega realizirati. Fanti so odigrali disciplinirano, tako kot smo se zmenili, in čestitke za kljub se mu, mislim, zasluženo zmago. Tekma gre v to smer, Aluminij je želel izenačati, ne? Mi nismo tudi ko pridemo v neko drugo cono tis, kar bi radi mečkam počakali nasprotnika, ne? Tukaj je treba biti agresiven, treba iti proti igralcu, treba iti to, in smo bili preveč pasivni, nismo zbijali drugih žog. Tako, no, se mi je zdelo, da smo bili malo tako razposajeni, pa malo smo mislili, da bo zmaga od sebe sama prišla, no, v tistem obdobju. In kadarkoli si malo, da pustiš nasprotnika, si vsak da že danes priložnost in Matjaž nas je držal. Pri Aluminij bi lahko v tistem obdobju izenačil, ampak velika večina tekme je pa bila taka, kot smo si želeli. Želeli smo biti agresivni, želeli smo biti enostavni, hitre prehode in veliko tega nam je tudi danes uspevalo, z nekaj sreče tudi spet pri golih, tako da tega, to smo pogrešali na zadnjih tekmah, kjer nismo bili rezultatsko uspešni, tako da za današnjo podobo res fantom čestitke in želim si sam, da tako resno vzamejo tudi naslednje tekme, ki nas čakajo. Mi smo bili prvaki, mi smo prve tekme igrali tako, kot so nas tudi drugi malo rešpektirali, seveda so se vsi nazaj premaknili in ta način nogometa je precej bolj zahteven, kakor ne, visoko smo napadali, želeli smo biti agresivni, nismo bili pa mentalno pri stvari, bi rekel, in to je doskrat tudi naivno zgledali. Želeli smo zmagovati, želeli smo biti prvaki, želeli smo se v tej luči predstaviti in zdaj v zadnjih tekmah smo naredili spet korak nazaj v neki disciplini, v igri, v kompaktnosti, v tem in seveda je na ta način precej lažje doseči rezultat, tudi nekako lažje je tekmo do konca zvleči, tako da evo, na žalost, za moj okus je nogomet gor dol tranzicija, ne, ampak vse je bila tudi danes v enem obdobju tranzicija gor dol. Želimo biti v tej tranziciji, da samo eno smer, ne v drugo, ne, tako da evo, srečen sem, no, da smo danes tako dosegli zmago, tako bi rekel, lepo zmago, no, z dobrim nasprotnikom, ki nam je vedno delal težave. Smo vsi tukaj nekje, ne? Tukaj nekje smo, mi smo že lani 12 točk zaostajali, pa so se nam zadeve poklople. Ampak ambicije take, ki imamo mi, ima cela liga praktično. Vsi smo tle nekje, vsi imamo svoje kvalitete, svoje pomankljivosti. Danes smo želeli doseči to zmago, ki jo že kar čakamo v bistvu nekaj tekem. Tako da me veseli, no, da je ekipa ponovila energijo iz Murske Sobote in želim, da tako ostane, no, da se še bolj povežejo in da dajo vse od sebe na igrišču. No, tako. No, že v Kopru smo mi, nismo toliko slabo zgledali, kakor je bilo rezultat, ne, smo dosti naivno tako, no, ampak pogovarjamo se veliko o tem, kako pravzaprav bivšo podobo pokazati, kako to bivšo učinkovitost vam prinesti in te fantje se morajo malo začutiti tudi. Imamo kar nekaj novih igralcev, ki spoznavajo principe in tudi ekipo iščemo, zdaj smo malo izmešali, malo smo to spremenili, ne, in seveda imamo dober kader. No. Kader smo imeli že prej dober, širok, tako da upam, da ne bo nekih poškodb, pa da fantje dojamejo, da oddelajo svoj del na igrišču, tako kot se zagre in da dajo to neko energijo, no, tako da sem zadovoljen z njihovo energijo.